Pozdravljeni. Obletnice dogodkov v preteklosti so dobre iztočnice za kratek pogovor o določeni temi. Teh okroglih obletnic je v letu 2021 kar nekaj. Tako je v začetku aprila na primer minilo 80 let od napada na Jugoslavijo, konec meseca pa 80 let od ustanovitve Osvobodilne fronte. Ampak danes se bova z Ireno Selišnik spomnila obletnice, ki je mnogo starejša. Letos namreč mineva 200 let od kongresa Svete alianse v Ljubljani. Kongres se je odvijal v Ljubljani v prvi polovici leta 1821. O kongresu imamo v slovenščini tudi roman Ivana Tavčarja, Izza kongresa. Tavčar je seveda v roman vpletel fikcijo. Midva bova ostala pri dejstvih. Ampak začniva s vprašanjem, kaj sploh je Sveta aliansa? No, naj povem, da je že Peter Vodopivec rekel, da dva najpomembnejša dogodka v 19. stoletju v Ljubljani sta bila ljubljanski potres in pa ravno ljubljanski kongres. Tako da zagotovo ga je že iz te perspektive vredno omeniti. Torej, Sveta aliansa je bila neke vrste zavezništvo, sprejeto na Metternichovo pobudo. Torej, Metternich je bil neke vrste, bi lahko rekli, notranji minister Avstrije, in je predlagal, da bi se ustanovilo neke vrste politično in pa vojaško zavezništvo med predvsem Rusijo, Avstrijo in pa Prusijo, in da bi na ta način pravzaprav te tri velike velesile na evropskem kontinentu ohranjale mir, predvsem pa v bistvu, bi lahko rekli, na nek način skrbele za to, da se revolucionarne ideje v tedanji Evropi ne bi preveč razbohotile, kot temu lahko rečemo. Zdaj, nekateri raziskovalci, ki so se ukvarjali pravzaprav s tem vprašanjem, gredo še dlje, in zlasti recimo Andrej Rahten ocenjujejo, da je ravno ta kongresni sistem oziroma sistem Svete alianse, v katerega naj bi, oziroma je Metternich zelo modro vključil po Napoleonovih vojnah tudi Francijo, torej tudi državo, ki je bila poražena. Vanj se vključi recimo potem tudi Velika Britanija, čeprav nekoliko stoji ob strani, in pa še mnoge druge tedanje evropske države, je to sistem, ki pravzaprav naj bi zagotovil ravnotežje sil na kontinentu in pa prinesel mir v Evropo v 19. stoletju. In konec koncev, naj bi pravzaprav iz te ideje, naj bi recimo črpal tudi denimo Wilson. S tem, da se te ocene, kakšna je bila pravzaprav tukaj vloga Metternicha v sodobni literaturi ali pa v starejši literaturi tudi precej razlikujejo, medtem ko zlasti ta starejša literatura opisuje na nek način Metternicha kot neko sovražno figuro, kot nekega polnočnega kneza, ki spletkari v ozadju in skrbi za to, da se pravzaprav ne bi uspela revolucija in da bi ostal absolutizem, naj bi po ocenah Helmuta Ramplerja in tudi po ocenah Andreja Rahtena imel pravzaprav Metternich nekoliko drugačno podobo, torej on naj bi bil tisti, ki naj bi se zavzemal za načela pravičnega in dobrega, hkrati pa naj bi sicer je legalist, ni pa legitimist, kar pomeni, da naj bi se torej ne zavzemal, da se vrnejo povsod na prestol za vsako ceno kralji, tudi recimo v Franciji, bil recimo tisti, ki je zavrnil to, da bi se Bourboni vrnili na prestol, je pa v bistvu dosledno zagovarjal torej načela zakonodaje, načela tradicije. Tako da ta vloga Metternicha pravzaprav danes in kakšno vlogo pravzaprav ne bi imel v tedanji, bi lahko rekli, geostrateški politiki kontinenta, se nekoliko spreminja. No, pa pojdiva zdaj v Ljubljano leta 1821. Ljubljana je bila pravzaprav res prestolnica Kranjske, ampak v bistvu pa neko majhno mesto na robu monarhije. In kako je zdaj ta Ljubljana postala kar naenkrat prizorišče takega pomembnega dogodka? To sicer ni bil prvi tak dogodek, ali pa bilo jih je še nekaj v preteklosti. Recimo, leta 1370 so pri cerkvi svetega Jerneja v Šiški podpisali mir med Habsburžani in Benetkami. Ampak to je bila meddržavna zadeva. Bili so mejaši in so podpisovali pač nek mir po vojni. Kako to, da je bila zdaj Ljubljana izbrana za neko tako pomembno stvar, kot je veledogodek, pravzaprav, kjer se v Ljubljani sreča vrh evropske politike, na nek način bi rekli? Ja, torej Ljubljana tedaj
zdaj po nekaterih ocenah šteje 20.000 prebivalcev, po drugih ocenah 12.000 prebivalcev, jaz sama se bolj nagibam, da tukaj gre dejansko za 12.000 prebivalcev, o tem recimo tudi piše Cviter. In v času kongresa, torej 1821, se v Ljubljano zgrne 630 gostov. Torej si lahko predstavljamo, kakšno veliko število gostov pride, kronanih glav, diplomatov, v bistvu spremnih gostov. Mi recimo vemo, da naprimer samo v med spremnimi gosti carja Aleksandra, torej ruskega carja, je 73 spremljevalcev. Torej to spremstvo je resnično zelo obsežno, kar naenkrat se pravzaprav vse to spremstvo zgrne v Ljubljano, pa ne samo to spremstvo, v Ljubljano pridejo potem tudi različni trgovci in tudi v bistvu preprosto radovedneži, pogledati, kaj se bo pravzaprav zgodilo. Ljubljana dejansko je majhno mesto, ampak kljub vsemu večje recimo od Gorice, ki ne bi bila prva izbira za ta kongres, vendar pa potem ugotovijo, da manjka torej kapacitet, nastanitvenih kapacitet, medtem ko pa Ljubljana jih ima. V Ljubljani takrat je tudi ogromno teh plemiških stanovanj in tudi, ko se zgrne vsa ta množica v Ljubljano, ostanejo, brez problema najdeš kakšno stanovanje, torej niso vsa stanovanja zasedena. Hkrati, ko se išče torej mesto za kongres, se išče mesto z milim podnebjem. In v tedanjem imaginariju Ljubljana nekako sodi pod mediteransko mesto. Zato se potem tudi odločijo in ravno pravzaprav za Ljubljano. Hkrati je recimo Ljubljana tudi zelo blizu enega izmed ključnih udeležencev za ljubljanski kongres, torej neapeljskega kralja, ki ne bi bil star in debel in ne bi v bistvu težko preživljal to pot in se potem odločijo za Ljubljano. Tudi Opava, mesto, kjer je v bistvu predtem potekal kongres, naj ne bi nam navdušilo Metternicha, tako da v bistvu iščejo neko tako mesto, ki je v bistvu majhno in ki pravzaprav ne bi bilo zelo veliko, da bi na ta način, da ne bi za številnimi veselicami, proslavami torej oviralo delo torej diplomatov na kongresu. Tako da se potem odločijo za Ljubljano in je to ključno vodilo, ki jih vodi pri izbiri Ljubljane. In kaj so se zdaj ti politiki dogovorili v Ljubljani? Srečanje je namreč trajalo kar nekaj mesecev, od začetka leta pa tja do maja. A so bili ti orehi, ki jih je bilo treba treti, tako trdi, ali je bilo kaj drugega vmes? Pa pač čas je treba za nekaj potrošiti in vmes se bomo še kaj dogovorili. Torej, sam kongres je trajal precej dolgo. Trajal je od januarja do maja in vmes so dejansko trli, bi lahko rekli, kar trde orehe. Namreč že sam razlog za ljubljanski kongres je bil ta, da na kongresu v Opavi, ki je bil pred tem, niso uspeli razrešiti enega ključnih težav. In sicer, kaj ne bi pravzaprav se zgodilo z Neapljem, ker so revolucionarji pravzaprav, oziroma liberalci zahtevali od kralja, da potrdi ustavo. In ker na Opavi pravzaprav tega kongresa ne najdejo rešitve, sprejmejo Metternichov predlog, da se zgodi torej naslednji kongres in da ne bi nam povabili tudi neapeljskega kralja, ki pravzaprav ne bi pomagal razrešiti in pojasniti celotno situacijo. Neapeljski kralj v tistem obdobju pravzaprav komaj zapusti Neapelj. Ljudje ga komaj pustijo. Šele ko jih v bistvu prepriča, da gre v Ljubljano zgolj zato, da bi Ljubljančani oziroma ti diplomati v Ljubljani potrdili ustavo, ga pustijo na pot. Namreč neapeljski kralj v tem času celo pravzaprav nosi znak karbonarijo, kar zagotovo pravzaprav Metternichu ne bi bilo všeč, ker je bil tako protirevolucionarno razpoložen. Torej, ključen razlog, da se pravzaprav kongres v Ljubljani sestane, je ta upor v Neaplju in pa ustava, ki jo mora Ferdinand obljubiti. No in jasno, Ferdinandu potem ti zbrani udeleženci, zlasti pa v bistvu car Aleksander in pa Metternich obljubita podporo pri zadušitvi upora v Neaplju.
in tudi obljubita, ne, da ustava pravzaprav je sploh pravzaprav ni potrebno sprejeti, katero je najprej obljubil. Tako da avstrijske čete potem porazijo ta upor v Neaplju in to bi lahko pomenilo tudi konec torej samega kongresa v Ljubljani v februarju, a ne? Vendar pa se nekateri še malo postanejo v Ljubljani in kmalu pravzaprav prideta v Ljubljano še dve vesti. Ena je vest, da se je zgodil podoben upor v Piemontu in tudi za ta upor potem zlasti Metternich in pa car Aleksander se odločita, da bosta poslala tja čete, podpreta zatrtje tega upora, medtem ko recimo druge avstrijske velesile, kot so recimo Francija, Velika Britanija, se od tega zatretja, tega ljudskega upora pravzaprav že začeta distancirati. In to tudi pomeni neke vrste že krah v tem aliansnem sistemu. Prispeva pravzaprav še ena vest, ki je tudi pravzaprav zelo zanimiva in ta, da se je zgodil grški upor v Otomanskem imperiju in da je prišlo do upora Grkov v Moldaviji in pa na Vlaškem. Tako da ta upor, za katerega se pravzaprav odločijo in ga ne podprejo, ravno zaradi pritiska Metternicha. Metternich pravi, če mi tukaj podpremo pravzaprav te težnje za samostojnost, kje se bo vse to končalo? Če mi podpremo tukaj težnje Grkov, kam bo to šlo pravzaprav vse naprej, in se potem odločijo, da tega upora ne podprejo. Tako da te utrehi, ki jih trejo, so zelo pravzaprav težki. Tako da potem šele maja zapustijo, se kongres konča in ga zapustijo. Sicer recimo neapeljski kralj Ferdinand zapusti kongres že v marcu, ko se rešijo zadeve, ki njega najbolj težijo, ostali pa ostanejo v Ljubljani do maja in bi lahko rekli, da v Ljubljani kar precej uživajo. Tudi recimo sam kongres, potek kongresa je nekoliko drugačen, kot potekajo diplomatski kongresi danes, torej tukaj ni neke osrednje kongresne dvorane, ker bi se diplomati srečevali, ampak gre za sistem tako imenovanih malih in pa velikih sej. Na malih sejah so v glavnem predstavniki 5 velesil, na teh 10 velikih sejah, ki so pa v bistvu sodelujejo tudi predstavniki, naprimer, torej med drugim recimo je v Ljubljani nameščen tudi predstavnik Združenih držav Amerike, celo prisoten, pa razpravljajo pravzaprav o vsem. Te male seje se ponavadi začenjajo ob 9 uri zvečer in trajajo pravzaprav 4 ure, v glavnem pa potekajo kar v Metternichovem stanovanju na Bregu, torej v Zoisovi palači. Tako da, ja, in pa seveda sam kongres spremljajo torej tudi številne, bi lahko rekli, ceremonije, parade, lovijo sploh ena izmed najbolj, bi lahko rekli, priljubljenih aristokratskih, plemiških razvad danjega časa in pa tudi jasno številne zabave, večerne zabave, kamor so diplomati vabljeni. Irena, nekaj si že povedala, kako je to zdaj približno potekalo, ampak omenila si bolj pravzaprav, s čim so se ukvarjali prisotni. Kako pa je sicer ta dogodek vplival na življenje v Ljubljani? Recimo, kako se je moralo mesto kot mesto organizirati? Rekla si, da je to 600 in nekaj gostov, pa recimo, ki vse so stanovali, to zdaj pač ni nek velik hotel, to so zagotovo po različnih hišah v mestu. A so meščani pravzaprav s tem tudi kaj služili ali pa kaj podobnega? Dobro, ta avčer recimo neke stvari že opisuje, ampak tam je seveda moramo upoštevati tudi malo umetniške fikcije. In pa za konec morda še, a imamo še kakšen trajen spomin na to ali pravzaprav samo to, kar je nam bolj ali manj vsem skupaj ostalo v vedenju po cesta 2 cesarjev, katere dva sta že to, pa recimo gostilna pri ruskem carju, pa še neka kapelica je. Torej, kaj zdaj, kako je Ljubljana dihala s tem kongresom? Ljubljančani jasno so pričakovali, da bo ta kongres prinesel tudi nekaj profita Ljubljani, da se bo dalo s temi petičnimi gosti nekaj zaslužiti. Vendar pa pravzaprav ocene, koliko Ljubljančani s tem zaslužijo, so zelo različne. Zdaj zagotovo sam kongres spodbudi
dejstvo, da začnejo Ljubljančani prenavljati mesto, še bolj učinkovito. V bistvu, vemo, da Ljubljana pred tem je torej sedež ilirskih provinc, torej, ko pa se obeta kongres, pa začnejo recimo Kongresni trg, začnejo obnavljati, vse hiše v mestu morajo dobiti žlebove, drugače več ne gre, začne se torej opere, koncerti, morajo pravzaprav nekje potekati, zato pravzaprav zelo učinkovito poteka prenova mesta. To tudi zelo lepo lahko pravzaprav preberemo, naprimer tudi pri Malu, ki opisuje, kako pravzaprav pride s tem velikim svetom v mestu, tudi jata pustolovcev, klativitezov, glumačev vseh vrst, kako pravzaprav se tudi Ljubljana do neke mere boji nereda in tudi recimo zahteva na mitnici, da zdaj pa vsak da osebno izkaznico, da se ga pravzaprav preveri, da se ve, kdo bo prišel v mesto, hkrati pa torej mesto dobi to prikupnejše lice, da te razdejane ljubljanske ulice in trgi torej ne bi bili popravljeni, mali zanemarjen Branjevski trg med frančiškansko cerkvijo in gostilno pri avstrijskem cesarju obnovljen, torej mestne ulice dobijo razsvetljavo kar naenkrat, torej pri tem je niso imele in torej še številni drugi ukrepi. Tudi, na primer, najamejo sodelavci za pometanje ulic. Predtem to ni bilo pravzaprav nekaj običajnega. In pa, ker so predtem pometali te ljubljanske ulice ujetniki iz Ljubljanskega gradu, ne bi bilo za te visoke goste malo neprimerno, da bi gledali te ujetnike z verigami na nogah, tako da potem prvič tudi najamejo mestne pometače v Ljubljani. Od samega tega prihoda, tega širjenja sveta v Ljubljano, si obetajo dobiček tudi recimo ubožne ustanove. Vendar pa te ubožne ustanove so potem ob koncu vendarle malo razočarane, kajti ne dobijo toliko, kot bi si želele, oziroma cesar potem recimo tudi odnese del teh financ s sabo, da postavi spomenik na Dunaju Mozartu. Tako da te ubožne ustanove ne dobijo toliko, kot pravzaprav pričakujejo. Seveda pa v Ljubljani torej se zvrstijo maškarade, zvrstijo se vojaške parade, to je pravzaprav takrat na dnevnem redu, praznujejo se rojstni dnevi, tako recimo nastane tale paviljon na Mestnem logu, ob torej teh cesti dveh cesarjev. Ta paviljon recimo je dobesedno darilo meščanov za rojstni dan cesarja, namreč Mestni log je takrat priljubljeno lovišče za race in Franc I se mora po tem napornem opravilu torej malo spočiti v tem paviljonu. No, seveda tukaj je potem ta trajni spomenik je zagotovo tudi torej gostilna pri ruskem carju, kjer ne bi se torej ruski car, ko je prišel v Ljubljano, preoblekel. Po nekaterem izročilu pa naj bi potem tja hodil tudi opazovati torej prikupno in mično gostilničarjevo hči, ki mu naj bi bila zelo všeč. No, ta spomin na ta dogodek recimo živi na primer tudi v Panskih končnicah, so upodobljeni, pa tudi v kakšnih manjših predmetih. Tukaj pri Malu recimo imamo krasno uro, ki kaže te tri pomembne akterje Svete alianse in so recimo upodobljeni trije možje na uri. Je to tak spomin na dogodek. Bojan, ti si že omenil seveda Tavčarjevo knjigo Izza kongresa, pa ta vendarle ni edina. Naprimer tudi Mira Mihelič napiše knjigo Cesta dveh cesarjev, naprimer še en tak spomin na ta dogodek. Torej, po drugi strani pa je tako pričevanje o tem tudi knjiga Vladimirja Šenke, Kongres Svete alianse v Ljubljani. Šenke je pravzaprav novinar, se pa odloči, da ravno med časom druge svetovne vojne napiše neke vrste to diplomatsko zgodovino Ljubljanskega kongresa. Ta knjiga je tudi v bistvu zdaj pred časom išla v neki novi izdaji in tudi pravzaprav sicer s tedanjim znanstvenim aparatom že pravzaprav ta študija, kako pomemben je ta dogodek pravzaprav bil. No, in pa seveda odmevi tega kongresa so tudi recimo v pred kratkim objavljenem dnevniku Henrika Koste, naprimer, tudi on pravzaprav piše te svoje spomine ravno za čas Ljubljanskega kongresa in opisuje zlasti Ljubljano, kako se pravzaprav Ljubljana v tem obdobju spreminja, kako živo je to dogajanje
v Ljubljani. Ni pa pravzaprav edini, a ne, tudi v bistvu ta Ljubljanski kongres nas recimo spominja Dnevnik Metternicha ali pa naprimer drugega ljubljanskega meščana Franca Richterja, ki prav tako piše svoje spomine. Tako da ja, nekaj teh spominov, pečatov ta dogodek pusti, tako v pisni kot recimo materialni kulturi, a ne, Ljubljane, in je vsekakor pomemben košček zgodovine. Hvala lepa. S tem sva najin pogovor zaključila ob obletnici, 200. obletnici Ljubljanskega kongresa. Ljubljana je seveda kasneje bila priča še kakšnim drugim pomembnim dogodkom, o katerih bomo morda govorili v kakšnem našem bodočem posnetku. Povezavo do našega kanala pa lahko najdete v opisu spodaj pod temle posnetkom. Hvala lepa in lep pozdrav.